Lepo zdrav, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ljubiteljice, ljubitelji košarke. Pozdrav iz Slovenske Bistrice. Pred nami je drugi turnir druge sezone projekta, sportklubovega projekta Basket for Kids. Torej po uvodnem turnirju sezone, po turnirju v Idriji je sedaj Slovenska Bistrica prizorišče drugega turnirja letošnje izvedbe Basket for Kids. Pred nami pa že prvi obračun, kar šest oziroma petih bo še sledilo, torej po tekmi in kot prvi bodo na parket stopili domači košarkari, pravzaprav košarkarska šola Sani Bistrica organizira ta drugi turnir. Njihov nasprotnik pa ekipa iz Maribora, ekipa Branika. Obe začetni peterki sta že na terenu, tako da bo kmalo šlo zares. Zmagovalec turnirja, naj morda uvodoma povem, bo napredoval na tisti zaključni turnir Final Four, kot temu radi rečemo. In potem bomo dobili slovenskega zmagovalca, ki se bo v mednarodni konkurenci pomeril, torej na velikem finalu. Naj vam za uvod povem, da gre za tekmovanje otrok do 13. leta starosti. Poleg Slovenije pa to tekmovanje poteka v vseh šestih državah, kjer je s svojimi televizijskimi kanali prisoten sportklub, torej Slovenija, Hrvaška, Srbija, Bosna, Hercegovina, Črna Gora in Makedonija. To so prizorišča in eno od teh prizorišč je tudi Slovenska Bistrica. Skok za žogo in uradno lahko rečemo, da se je tale turnir v Slovenski Bistrici začel s prvim napadom za domačo košarkarsko šolo Sani in že v prvem napadu so domači zadeli. V prodoru je bil uspešen številko 15 Tadej Cajzek, torej prvi točki na tem obračunu. Po tej tekmi seveda še preostalih pet dvobojev, še en protinapad. Silovito so začeli domači, vendar tam iz neposredne bližine koša ni zadel Žan Urabel. Pa osebna napaka, prva na današnji tekmi, številko 9 v taboru domačih, prvosebna napaka za Lana Bedekoviča. Naj vam predstavim še sodniški par, Marko Maričnik in pa Aljaš Vauken. To sta torej delivca pravice na tem drugem turnirju druge sezone Basket for Kids. Polovičen uspeh črte prostih metov, torej tudi prva točka za ekipo Branika. In na drugi strani igrišča zapravljen napad košarkarske šole Sani Bistrica. Dobro utekanje, odlična podaja in tudi uspešen zaključek. Vloga asistenta Jani Lozinšek, četrta točka pa za Tadeja Cajzeka. Napad domačih. Met za črte 6.75. Zgrešil je Urabel in pa proti napad gostov. Met iz razdalje. Tudi, če bi zadev Nik Ukotič, tale koš sodniki ne bi priznali, kajti predtem je bil storjen prekršek korakov. Napad za košarkarsko šolo Sani Bistrica. Dobra podaja v raketo in zgrešeni met Mark Srednoselec je bil tisti, ki je zapravil napad domačih. Vlogi organizatorja igre sedaj je Nik Vukotič pri Braniku. Durovič do konca, potem ko je najprej postavil svoje igralce na svojo mesto pri organizaciji napada, se je pojavilo dovolj prostora za tale prodor, vendar ostaja pri rezultatu 2-3. Torej, Branik po enem prostem metu in uspešnem prodoru s točko prednosti domači. Niso uspeli zaključiti, tukaj je priložnost za protinapad. Tam sta v protinapadu bila osamljena Cajzek in pa Bruči. Cajzek zaenkrat edini strelec domačih, sodniki pa so znova dosodili korake. Ja, na turnirjih oziroma na tekmah te starostne kategorije, govorimo o kategoriji U13. Jasno, so napake sestavni del tekem,
vendar prepričan sem, da nas bodo ti mladi košarkari navdušili tudi s kakšno potezo. Zaenkrat všečna igra, všečna tale prva četrtina, dobrih, skoraj da 4 minute so že za nami v tej prvi četrtini, kmalu pričakujemo menjavo, morda v tem nekoliko večno delovanju, kajti uspešno je s prodorom iz protinapada zaključil številko 15 domači košarkar Tadej Cajzek in sedaj je pri 4 točkah. Še napad za Bistrico. Dobro prodor, vendar brez pravega zaključka pa napadalni skok domačih. Najvišji v skoku je bil Mark Srednoseljec, no sedaj pa že omenjeno prva menjava. To je kakšno pravilo teh turnirjev Basket for Kids. Na tekmi bomo videli igrati vseh 12 košarkarjev, ki jih imata na tej prvi tekmi. Na voljo, na klopi domači trener, trener Sani Bistrice Matej Bakšič in pa trener Branika, to je Ervin Drakšič. Torej, premešani peterki, novih 5 košarkarjev je sedaj vstopilo v igro, tako da, kot sem že omenil, to je eno od pravil in prav je tako, da dobijo pravzaprav vsi priložnost za igro, vsi priložnost za dokazovanje in pa jasno tudi popravljanje napak. Bistrica bo nadaljevala z napadom. Novih 5 košarkarjev je v igri. Tole je bilo preigravanje, počasi se izteka napad, le še 2 sekundi potrebno bo zaključiti. To je sicer storil številko 7 Vit Lonarčič v belem dresu. Morda nisem še omenil, v belih dresih nastopajo na tej prvi tekmi domači košarkarji, člani košarkarske šole Sani Bistrica, medtem ko so v temnejših oranžnih dresih oziroma oranžni opravi na parketu člani ekipe Mariborskega Branika. 4-3 je vodstvo domačih. Prodor Marka oziroma tole bi prodor Luke Lovriča. Potem pa v nadaljevanju igra z nogo, kar pomeni novih 14 sekund za napad ekipe iz Maribora. Odprt met za 3, tudi lahko ste morda slišali v zadju trenerja Ervina Drakšiča, ki je pozval mladega varovanca Lijana Krambergerja za tale met. Nažalost se ni šlo, torej še brez trojke na tej prvi tekmi drugega turnirja Basket for Kids. Agresivna obramba Mariborčanov in sedaj priložnost za protinapad, v katerega je stekel Niko Grmek, vendar so ga tam domači hitro zaustavili, tako da sedaj pričakujemo novo organizacijo napada Mariborskega Branika. Še en odprt met iz razdalje in tukaj tudi prva trojka, torej strelec meta iza črte 6.75 pri Braniku Luka Lovrič, torej tudi prva trojka na tem obračunu. Gostje sedaj vodijo 4-6. No, lepo, dobro prodor in asistenca pod obroč. Asistiral je Luka Žvižaj. Prvi točki na tem obračunu pa za Jakoba Muršeca. Zadnji 2 minuti prve četrtine. 6-6. Tako kot na turnirju v Idriji, tudi danes lahko pričakujemo izenačene tekme. Kaj bo pokazal teren, bomo seveda videli v nadaljevanju. Morda naj omenim, kaj se je dogajalo na prvem turnirju v Idriji, kjer je prvo mesto osvojila ekipa košarkarskega kluba Mesarija Prunk Sežana. To je bil mimo grede prodor Vida Lonarčiča, nad njim je osebno napako storil Nikola Distarević. Prva njegova osebna napaka in pa 2 prosta meta za Vida Lonarčiča. Torej, Mesarija Prunk Sežana je osvojila turnir v Idriji, na koncu 2 zmagi in poraz, enaki skupiček tudi za domačo ekipo Hidrije. Turnir je bil odigran v legendarni modri dvorani v Idriji, torej domačini so na koncu bili prekratki za zmago ali bolje rečeno za koš razliko, ki je na koncu odločila, tako da je Sežana osvojila prvo mesto, Hidrije drugo mesto, no tudi Ilirska Bistrica in Ajdovščina sta
zabeležili po zmago ter dva poraza in kar morda v tem trenutku največ šteje, vsi so domov odšli kot zmagovalci, torej vsaj eno zmago so imeli na svojem računu. Ekipe iz Sežane, Idrije, Ajdovščine in Bistrice in kot sem že omenil, Mesarija Prunk Sežana bo tista ekipa, ki bo oziroma je napredovala na finalni turnir. Torej po tem današnjem turnirju sledita še dva serija štirih turnirjev, najboljši se uvrstijo na veliki finale v Sloveniji in tukaj je nova trojka za novo vodstvo Branika iz začrte 6.75 pa je zadev Lijan Kranberger. Torej dve trojki Branika v tej prvi četrtini, ki je sedaj že v zadnji minuti nekaj manj kot 40 sekund, če smo povsem natančni 36,9 sekunde še do izteka prve četrtine. Izenačene prve četrtine 7-9 pa vodstvo mariborskega Branika. Prodor in tudi tokrat je zakorakal številko 4 pri domačih Luka Zvižaj. Torej, kar precej napak v tej prvi četrtini, kar je seveda posledica tudi dobre obrambe. O, dobra zamisel, nekoliko slabša izvedva, bolj rečeno na pravem mestu obrambi Jakob Muršec. Iz tega so domači sicer razvili proti napad, vendar brez zaključka. Še dobrih 15 sekund do izteka prve četrtine, sedaj lahko pričakujemo dolg napad. Gostov, še 7 sekund, pa 5. Potrebno bo zaključiti, še en met iz razdalje, dve trojki so Mariborčani že zadeli, potem pa malce zmeden met Nikole Dizdareviča, vendar uspešen. Tretja trojka Branika za vodstvo po prvi četrtini z rezultatom 7-12. Po prvi četrtini in osmih minutah tekme, prve tekme drugega turnirja, druge sezone Basket for Kids. Še vedno smo v slovenski Bistrici, Branik pa proti domači košarkarski šoli Sani Bistrica. Po osmih minutah tekme vodi 7-12. Gostje so odločno začeli tudi v tem uvodnem napadu druge četrtine, kjer sta ekipi na parketu znova premešani, novih pet košarkarjev spremljamo v tej drugi četrtini in ščrte prostih metov natančen v prvem poizkusu Miha Marolc. Drugo ni šlo, tako da je sedaj rezultat 7-13. Košarkarji mariborskega Branika so v prvi četrtini zadeli kar tri trojke in tudi na račun dobrega meta iz igre. Dvakrat so sicer grešili met iz črte 6.75 do tega vodstva, ki je v tem trenutku plus 6, torej 7-13. Zapravljen napad Branika, oziroma še naprej bo tole napad za Bistrico. Na položaj organizatorja igre Jani Lozinšek, spodajo do Aleksandra Vaskeja, pa še ena napaka, seveda tale koš
sodniki niso priznali, tako da ostaja pri rezultatu 7-13. Podajalec iz avca za Bistrico Lijan Kramberger do številke 15 Stanela Druviča, ki bo organiziral napad Sani košarkarske šole Sani Bistrica. Težak met, vendar natančen poizkus Nikole Dizdareviča, dve njegovi točki. Gostje poskušajo sedaj najti tistega prostega soigravca, nekoliko na silo. Dobra je bila tale obramba, čisto obramba varovancev Ervina oziroma varovancev Mateja Bakšiča. Naj se popravi, ne? Ervin Dragšič je seveda trener branika. Še en uspešen zaključek domačih, ki so bolje začeli tole drugo četrtino. Strelec Tadej Cajzek, ki je šestimi točkami sedaj prvi strelec tega srečanja. Dolšak, netočna podaja proti Dizdareviču. Bistrica bo sedaj imela napad za izenačenje. Urabel proti Sredno Selcu, pa prodor podaja na met iz razdalje. Še vedno čakamo na prvi uspešen met za tri točke domačih košarkarjev. Ja, v tej kategoriji seveda ni samo umevno, da bodo trojke padale iz vseh položajev. No, lepo do zaključka, vendar ni se išlo. Dvakrat sicer eden najnižjih v tem trenutku na igrišču do zaključka. Anel Durovič, ki je poštartal odbito žogo, skočil napadu, vendar ni se išlo v tem zadnjem napadu ekipe iz Maribora. Na drugi strani igrišča hiter polproti napad bi lahko dejali domačih, tako da bo sedaj dva prosta meta imel na voljo Mark Sredno Selec. Priložnost za prvi njegovi točki na tem obračunu in priložnost tudi za poravnanje rezultata na 13-5 minut in dobrih 5 minut pred koncem te druge četrtine, tega prvega polčasa. Dvakrat natančen Mark Sredno Selec. Dobra ideja, nekoliko slabša izvedba, netočna, lahko bi tudi rekli temu lob podaja, potem ko je pod koš utekel Tadej Cajzek. Oziroma naj se popravim, Anel Durovič je bil tisti, ki je utekel pod koš. V tem trenutku te peterki najbolj nevaren napadalec bi lahko dejali mariborskega branika. Brez osebne napake v tem prodoru Žana Urabla. Žoga je v napadalno polovico prinesel Nik Dolšak. Težave Dolšaka, potem pa je našel Vaskeja, v nadaljevanju pa prekršek korakov. Torej, natanko 4 minute in 2 sekunde pred iztekom druge četrtine. Napovedana menjava, torej 5-5. Kakšen spored je danes pred nami v Slovenski Bistrici, torej po tem obračunu med košarkarsko šolo Sani Bečirovič in Maribor Branik, druga tekma Murska Sobota Medvode, tretja tekma znova domača šola Sanjeva šola proti Murski Soboti, potem pa tekma številka 4 Branik Maribor Medvode, tekma številka 5 Branik Maribor Murska Sobota in pa na zadnji šesti tekmi še obračun košarkarske šole Sanje Bečirovič proti Medvodom. Torej štiri ekipe, vsak bo igral z vsakim. Najboljši pa bo napredoval na finalni turnir v Sloveniji. Sedaj nekaj zapravljenih napadov na obeh straneh igrišča. No, tole je priložnost za lahki točki domačih. Pa je potem, pa se je nekoliko zapletel Luka Zvižaj. Potem je Aleksander Vaske ukradel žogo, priboril nov napad košarkarski šoli Sani Bistrica. Še ena napaka, prekršek dvojnega vodenja, pravijo
sodniki. Sodnik Marko Maričnik je bil tisti, ki je dosodil tole odločitev, napad za Mariborčane. Kramberger proti Zelenku. Zelenko, žoga mu je ušla. Tako da napada Bistrica. Dobra asistenca, odličen prodor, potem pa asistenca Vida Lonarčiča do Zvižaja, ki je vpisal dve točki in domači vodijo 15-13. Torej preobrat po tisti prvi četrtini, ko so gostje vodili 6 točkami prednosti, ko so gostje zadeli 3 trojke v prvi četrtini, no sedaj do ponovnega vodstva, ko je iza črte 6-75 šesto točko danes vpisal Lijan Kramberger. Tole je bila njegova druga trojka. Pa še dobro obrambi košarkari Branika in pa priložnost za protinapad. 2-1. Kramberger z asistenco in brez težav zaključuje Anel. Oziroma naj se popravim, Enej Zelenko se je tudi vpisal med strelce. 6 košarkarjev med strelci pri Braniku, zaenkrat 4 pri Bistrici. Bistričani imajo težave z organizacijo napada v tem drugem delu druge četrtine, še minuta 30 do izteka prvega polčasa. 15-18 je rezultat v korist Branika, ki napada. Grmek pa Kramberger. Prodor Krambergerja v obrambi, pa na pravem mestu Aleksander Vaske. Borbeno domači, bolje rečeno borbeno Luka Zvižaj. Krasen prodor, žal za domača Breškoša, pa še en napadalni skok, pa drugi napadalni skok, torej serija napadov, potem ko smo pravzaprav vstopili v zadnjo minuto prvega polčasa. Osebna napaka ob prodoru Vida Lonarčiča, ki je v teh trenutkih najbolj nevaren za koš nasprotnika. No, iznajdljivo. Iz težkega položaja Jakob Muršec do četrte točke danes. 17-18, le še točka prednosti za ekipo Branika. Gostje so zapravili tale napad. Znova pregrava Vid Lonarčič. Luka Zvižaj v prodoru, nad njim osebna napaka. Osebno napako je takole zdvignjeno roko tudi priznal Nikola Dizdarević. In Nikola Dizdarević je prvi košarkar s 3 osebnimi napakami. Ja, v tej drugi četrtini so košarkari iz slovenske Bistrice, ki so danes domačini, dvignili raven igre, ne samo v obrambi, tudi v napadu nekajkrat dobro skočili in na ta račun zaostaja sedaj le še za točko, 6 sekunda in v tem trenutku se je tudi iztekel prvi polčas prve tekme drugega turnirja Basket for Kids v novi sezoni, drugi sezoni pod organizacijo Sport kluba. Torej po 16 minutah igre košarkarska šola Sani Bistrica, Branik Maribor 17-18. Thank you.
Prvi napad v drugem polčasu za ekipo Mariborskega Branika, ki na tej prvi tekmi drugega turnirja v letošnji sezoni projekta Basket for Kids. Na drugi strani igrišča pa seveda domača košarkarska šola Sani Bistrica. Po prvem polčasu 17 proti 18 točka prednosti torej za Branik. Spremljali smo izenačen prvi polčas, v katerem so gostje zadeli kar štiri trojke, domači še brez ene same, čeprav so nekajkrat že poizkušali, pa vendar v drugi četrtini so predvsem na račun dobrega napadalnega skoka in tudi borbenosti v obrambi prišli le na točko zaostanka. Poizkušal je, potem ko se je stekal napad domačih, številko 6 Artit Bruči. Brez koša v tem zadnjem napadu, še brez koša pravzaprav v tej vodni minuti tretje četrtine, tekme med košarkarsko šolo Sani Bistrica in pa Mariborskim Branikom. Dobar prodor, pa ujeta odbita žoga strani Anela Druviča. Je potem stopil tam na out linijo, kar pomeni, da bodo domači napadali za novo vodstvo na tem obračunu. Še en odprt met, lepo so si domači znova pripravili met za tri točke, pa dober napadalni skok, potem pa je nekaj malega zmanjkalo. Tam Tadeju Cajzeku, ki je šestimi točkami še vedno prvi strelec, tekme borbeno. Za žogo Anel Durovič, ki pa je potem prestopil, kar pomeni, da bo napadala košarkarska šola Sani Bistrica. Krasna podaja pod koš. Asistenca Žana Urabla in novi točki za Tadeja Cajzeka, ki je sedaj pri osmih na voljo, pa bo imel seveda še dodaten prosti met, torej priložnost za tri točke iz tega napada in že deveto točko Cajzeka, ki je prvi strelec srečanja, kar pa hkrati tudi pomeni, da domači vodijo z dvema točkama razlike, 20 proti 18, napad Branika, še enkrat napaka pri organizaciji napada, zakorakal je Miha Marolt in pa menjava na strani gostov. Ervin Drakšič je posegel po trojni menjavi. V igro je znova vrnil Lijana Krambergerja, številko 11. Dve trojke danes Kramberger že zadel in jasno, nekaj težav seveda v gostujočem napadu in Kramberger bo očitno pravi naslov, da se stvari tudi v napadu sedaj pri Braniku postavijo na svoje mesto. Prav Kramberger je storil osebno napako ob tem prodoru Artita Bručija, ki bo imel na voljo dva prosta meta, priložnost, da se tudi on upiše med strelce. Sicer pa, kot sem že omenil, vseh 12 košarkarjev, tako na eni kot na drugi strani, bomo videli v igri na prav vsaki tekmi. To je pač pravilo. Sicer pa zelo podobnimi pravili poteka tudi tekmovanje v tej kategoriji U13. Ko govorimo o tekmovanju državnega prvenstva, medtem pa svoj strelski šov nadaljuje Tadej Cajzek. 11. njegova točka. Plus 5 sedaj prednost domače ekipe košarkarske šole Sani Bistrica. Dobar prodor, z desnico je zaključil Lijan Kramberger, vendar ostaja pri šestih točkah. Pa proti napad, tvegana podaja v proti napad, vendar kot se je izkazalo dovolj natančna strani Žana Urabla in tretjo točko je upisal številko 6 Artit Bruči. Sedaj pritisk domačih, očitno je ta peterka ujela tisti pravi ritem. Čeprav je v tem zadnjem napadu, v tej zadnji napadalni akciji zakorakal Mark Srednosilec, ki odhaja na klop, namesto njega v postavi domačih Vid Lonarčič. Plus 7, to je že lepa prednost v korist domačih.
Še 10 sekund za zaključek mariborskega napada. Met za tri v visokem loku. No, poizkus Ljena Krambergerja, tokrat ni bil natančen, pa dobro, najprej goste v napadalnem skoku, potem pa žoga rokah Tadeja Cajzeka, ki je sam žogo prenesel v napadalno polovico, vendar sodniki tega koša ne bodo priznali, kajti zakorakal je Tadej Cajzek. Krasno, krasna podaja pod koš, vendar branik ostaja pri 18 točkah iz prvega polčasa, torej še brez koša v tej četrtini. Po vodstvu 18 proti 17, sedaj 8 nič delni zid v tem obdobju v tej tretji četrtini. Tudi v tem napadu ni šlo, sicer je žogo dobro v napad prenesel Luka Lovrič. Še namerjavo je opravil domači trener Matej Bakšič. Iz igre Zvižaj v igro je vstopil številko 13 Jakob Muršec. Z pol prodora poizkus Urabla. Še naprej napada ekipa košarkarske šole Sani Bistrica. Osebna napaka ob prodoru Žana Urabla, sedaj v dveh napadalnih akcijah dva različna zaključka, pravzaprav Urabel je v prvem poizkusu lepo poizkušal iz pol razdalje, ko se je sonožno zaustavil, tokrat je videl dovolj prostora, se odločil za prodor, nad njim osebna napaka, kar pomeni, da bo imel na voljo dva prosta meta. Žan Urabel, priložnost za prvi dve njegovi točki, v prvo natančen. Drugo sicer greši, vendar domači vodijo 26-18, manj kot dve minuti še do izteka tretje četrtine, nova najvišja prednost košarkarske šole Sani Bistrica. Ja, kakšen meto daleč, kakšna trojka bi še kako prišla prav ekipi Branika, vendar zaenkrat ostajajo brez zadete trojke. Luka Lovrič v proti napadu, a povratna podaja, Lovrič iz pol razdalje natančen, torej tudi prva točka Branika v tej tretji četrtini in zaostanek seveda ni visok, le 6 točk in videli smo, kako se stvari hitro obrnejo sploh v tej starostni kategoriji, vendar odgovor imajo pripravljen domači, 6. točka za Jakoba Muršeca. Ja, včeraj mimo grede na uvodni tekmi med domačo Idrijo in Ajdovščino smo videli delni izid 23 proti nič, ki ga je zrežirala ekipa domače Idrije v modri dvorani, ekipa trenerja Saša Kavčiča in tekmo pravzaprav obrnila v svojo korist, tako da ta zaostanek seveda še ni odločilen. Čeprav sedaj znaša plus 10, kar je tudi najvišja prednost košarkarske šole Sani Bistrica na tem obračunu. Še 7 sekund za zaključek tretje četrtine, težavo imajo gostje, še 5 sekund, boj za odbito žogo, neizprosen boj, sodniki pa pravijo, da je tole bila držana žoga in po pravilu puščice bodo sicer manj kot sekundo tretje četrtine imeli na voljo za zaključek tega dela igre. Gost je iz Maribora, torej Branik. Jasno, težko je bilo pričakovati odprt met na koš, torej po treh četrtinah plus 10 prednost domače košarkarske šole Sani Bistrica, ki proti Braniku vodi s 30 proti 20. Kje si bil zdaj? Kje? Kje sem novinec?
Pa je drugače, ne? Ful. Ja, ide. Da čuješ sam sebe, ne? Ja, i je. To se sliši, ne? Ja. To se reže, ali to mora proći? Reže se. A dobro. Trebam kje butu, ne? Tako, začela se je zadnja odločilna četrtina prve tekme drugega turnirja druge sezone Basket for Kids v izvedbi Sport kluba Slovenija. 30 proti 20 prednost domačih, prednost košarkarske šole Sani Bistrica, ki tudi začenja tale napad v zadnji četrtini. Torej zadnjih 8 minut priložnosti pravzaprav za ekipo Branika, da še obrne tole tekmo v svojo korist. Domači napadajo, potem ko so ujeli odbito žogo v napadu, še 8 sekund za zaključek tega napada. Dovolj prostora je tam sicer ustvaril Luka Zvižaj, ki je izgubil žogo, potem pa izproti napada ob osebni napaki Goš. Zadeva Luka Lovrič, peta njegova točka na voljo, pa bo imel jasno še en prosti met. Odličen začetek te zadnje četrtine v lovu na zaostanek 10 točk, ta sedaj zaostanek seveda znaša 8. In še ščrte prostih metov natančen Luka Lovrič, kar pomeni, da je pri 6 točkah 30 proti 23 je rezultat. Naj omenim seveda obe peterki, ki igrata sedaj na igrišču v teh odločilnih minutah za Sani Bistrico 4. Zvižaj, ki je zgrešil za 3, potem pa 5. Vaske 8, Srednoselec 12, Svenšek 14. Jurič, Mariborčani v napadu. Številko 11, Kramberger 10, Vukotič 8, Lovrič 7, Grmek 14, Dizdarević. Menjavo pripravlja domači trener Matej Bakšič, iz igre Zvižaj v igro Urabel. Ena na ena, potem pa dobra podaja, nekoliko slabši zaključek Marka Srednoselca. Vendar Bistrica bo še naprej napadala, za ta napad pa bodo imeli na voljo le še 8 sekund. Dvojna menjava pri Braniku, v igro sta vstopila številko 15 Durović in pa številko 6 Marolc. Še 5 sekund za zaključek napada, potrebno je bilo zaključiti ob tem prodoru, pa osebna napaka. Tudi trener Erin Dračić je opozoril svojega varovanca, da se obrambe ne igra z rokami in to je seveda pomembno usmerjati te mlade fante, ki so pokazali kar zavidljivo znanje na tej prvi tekmi in seveda si lahko obetamo nekaj podobnega, predvsem pa izenačene tekme in veliko dobre volje, kar je prvo vodilo na turnirju Basket for Kids. In 30-23 je rezultat. Sodniki pravi, da se je zadnji tam žoge dotaknil Lijan Kramberger, oziroma ne. Očitno je bil vid Lonarčič tisti, ki se je zadnji dotaknil žoge, sedaj pa je vid Kramberger, oziroma Lijan Kramberger storil napako, tako da bo Bistrica napadala. 4 minute 20 pred koncem tekme. Thank you.
No, sedaj je priložnost za proti napad. Nik Vukotić do konca uspešno. Dve točke tudi za Nika Vukotića in rezultat je 32-25. Urabel postavlja napad košarkarske šole Sani Bistrica. Težave v prodoru za visokega Jakoba Muršca in priložnost za mariborski napad. Dobro oziroma hitro so se domači vrnili v obrambo. In tam v obrambi pozabili na osamljenega Miho Marolta, ki pa je zgrešil odprt met iz pol razdalje in kazen bo sledila na drugi strani igrišča iz proti napada Žan Urabel do pete točke. Še naprej prvi strelec Tadej Cajzek z 11. Kar pa je morda celo bolj pomembno. Po 7 košarkarjev se je vpisalo na strelce na obeh straneh igrišča. Tole je prodor na moč Tadej Cajzek. Tokrat se ni šlo, ostaje pri 11 točkah. 34-25 pa prednost Bistrice, slovenske Bistrice in tukaj je 13. točka. Če v prvo ni šlo, pa je šlo v drugo vlogo asistenta v tej zadnji napadalni akciji domačih Vid Lonarčič. Lepo na drugi strani naveza Nik Vukotić in pa Lijan Kramberger. Kramberger je danes zadev že 2 trojki, sedaj je dodal še koše iz igre, kar pomeni, da je pri 8 točkah. Ja, časa ni prav veliko. Nekoliko preveč agresiven je bil v obrambi Anel Durović, njegova osebna napaka. Z dvignjeno roko je tudi športno priznal. Tako sodnikom kot pravzaprav vsem nam in ja, to so geste, ki jih seveda radi vidimo na turnirjih teh mlajših selekcij na Basket for Kids. Turnirjih nastopajo košarkari rojeni leta 2006 in mlajši. Torej, ta starostna kategorija U13. O, še enkrat lepo. Sicer brez osebne napake Vukotić in Kramberger, ki sta prevzela v napadu vajeti v svoje roke. Prevzela sta odgovornost na druge strani igrišča, pa v podobnem položaju sicer osebna napaka ob v tekanju Vida Lonarčiča, ki bo stopil na črto prostih metov. V tem kadru lahko vidimo pogled na semafor, še minuta in 51 sekund je do izteka prve tekme turnirja v Slovenski Bistrici. Držana žoga, tudi veliko mere borbenosti so pokazali v obeh taborih. Po pravilu puščice bo napad pripadel košarkarski šoli Sani Bistrica. Pri domačih pa se obeta še ena menjava iz igre Vid Lonarčič. V igro je vstopil Luka Zvižaj. Zvižaj. Met iz razdalje. Ja, zdi se, da bo na koncu ne bodo odločili ti meti za 3 točke. Domači brez trojke, gostje kar 4 trojke na tej prvi tekmi. Še dobra minuta do izteka srečanja. Žoga lepo kroži, iščejo prostor za met, ustvarili so si ga in na račun tega tudi odprt met za Nika Vukotića. 5. trojka gostov, 5. točka Nika Vukotića. Le še 6 točk zaloge domačih za zadnjo minuto tekme. Tole je bila osebna napaka ob prodoru tima Dokla, ki bo imel na voljo 2 prosta meta. Osebno napako je storil
Če sem dobro videl, tam številko 9 na Bedeković, da, potrditev tudi sodnikov. Torej 6 točk za zadnjo minuto. Vse veste, v košarki je mogoče vse. Plus 7, potem ko je bil polovično uspešen Tim Dokl. Tudi on se je vpisal med strelce. Ja, strnjena je obramba, oska obramba, ki ne pusti lahkih prodorov. Izkrati se je stekal napad, potem pa je izgubljena žoga. Brezkompromisno pa na druge strani grišča Luka zbližaje do četrte točke, kar najbrž pomeni, da je tale tekma v tem trenutku tudi odločena, kajti smo že globoko v zadnji minuti še na tanko 15 sekund do meta je prišel Durović, pa zgrešil. Še 5 sekund, ja, borbenosti ne manjka. Mislim, da si tako eni kot drugi zaslužijo en aplauz za to demonstracijo borbenosti. Pohvale tako košarkarjem košarkarske šole Sani Bistrice in pa braniku. Domači bodo tole prvo tekmo zaključili zmago. Še pravočasen met Luke Zvižaja za konec prve tekme. Aplauz, tribun, čestitke, tako varovancem trenerja Mateja Bakšiča za prvo zmago na turnirju, kot tudi varovancem trenerja Ervina Drakšiča, ki so uprizolili pravi strelski šov, bi lahko dejali, kajti 5 zadetih trojk pravzaprav ni malo na taki tekmi, ko četrtina traja pravzaprav 8 minut, tako da pohvale obema ekipama, predvsem pa prikaz in demonstracijo prave borbenosti. Torej, prva tekma je za nami, rezultat košarkarska šola Sani Bistrica, Branik Maribor 39 proti 30.